Torej, NEPI na gimnaziji Celje Center je dejansko v trenutku postal zelo bistven del šole. Namreč tisto, kar smo pogrešali na ravni neakademskega. Uspehi v razredu prihajajo, tekmovanja izjemno dobro uspevajo, tudi naši dijaki se zelo pridno vključujejo v številne obšolske dejavnosti, ampak mogoče tisto opakademsko, se pravi raven enega odnosa, nekega konkretnega pozicioniranja mladega na neko točko pod tem globalnim soncem, to nam je pa manjkalo in nismo znali na prav način tudi učitelji ne tega nagovarjati. S tem, ko smo odkrili MEPI oziroma je MEPI odkril nas, pa je v šolo prišlo točno to. In že same številke o vključenih, ki vsako leto rastejo, govorijo o tem, da je dejansko MEPI bil na nek način ustvarjen za gimnazijo Celje Center oziroma je gimnazija Celje Center tisti pravi MEPI poligon, kar seveda pozdravljamo tako zbornici, ki je tako je sprejela tudi ta program, kot seveda na ravni staršev in pa dijakov, ki temu programu sledijo, če tudi niso neposredno vanj vključeni. Torej, šola ponuja MEPI kot izbirni program in to je dobro. To je velik nadstandard in kombinacija torej veščin, športa, prostovoljstva in pa seveda odprav na koncu vsega tega druženja. Vsekakor pomeni, da je zanimiv za dijake in to ne samo za odlične, kajti. S tem procesom razvoja MEPI-ja se dijaki pridobijo različne sposobnosti, razvijajo svoj talent, razvijajo svoje spretnosti do te mere, da se to vsekakor odraža tudi pri pouku. In to je tisto, za kar MEPI, bom rekel, v našem slovenskem prostoru mora živeti in ima svoj prostor. Dijaki, ki se drugače ne najdejo, bomo rekli, lahko tukaj najdejo svoje cilje, uspejo na posameznih področjih, se ne primerjajo drug z drugim, ampak samo za lastni razvoj in s tem napredujejo. Z MEPI-jem smo vstopili na področje, ki je bilo več let zanemarjeno. Program nam omogoča, da se otroku posvetimo na drugačen način, da ga spoznamo v drugačni luči, da tudi otrok spozna nas v drugačni luči in drugačni vlogi. Omogoča nam, da skupaj gradimo nek odnos zaupanja, medsebojne povezanosti, ki vodi v boljše poznavanje drugega, boljše sodelovanje. Bistvena komponenta MEPI-ja pa razvijanje samostojnosti, odgovornosti, osebnostne, kot tudi družbene. Prostovoljstvo je ena komponenta, ki jo je zagotovo potrebno izpostaviti, kot tudi sposobnosti, razvijanje sposobnosti, oblikovanja ciljev in pa doseganje le-teh. Zmožnost prepoznavanja priložnosti in potem oblikovanja ciljev na podlagi teh priložnosti. In MEPI je točno to. Torej, takoj, ko lahko oblikuješ cilj, potem lahko proti temu cilju tudi greš. In z to potjo in pa seveda predvsem z doživljanjem te poti rasteš. Zame osebno je ena bistvenih prednosti programa MEPI, da udeleženec ni ozko usmerjen v eno področje, ampak se odpre na različna področja. Ne samo to, da se odpre kvantitativno, če želite, ampak tudi kvalitativno. Ker to, kar je dodatna vrednost, je, da ko se ukvarja z neko dejavnostjo, razmišlja o tem, zakaj to počne. Razmišlja o tem, kaj bi rad v te dejavnosti dobil. Tako da način razmišljanja o tem, kaj nekdo počne, je drugačen, globji, širši in seveda zelo pomemben za posameznikov nadaljni razvoj. Zdi se mi, da program ponuja veliko tistim, ki želijo delati. Včasih šole mogoče bolj razvijamo kakšne skupinske dejavnosti. Ta program je pa zasnovan tako, da gradi na individualni notranji motivaciji dijaka, da si v bistvu dijak sam naredi program, katere veščine recimo ali pa kaj na področju rekreativnega športa, kaj na področju prostovoljstva želi narediti in to se mi zdi, da prispeva tudi k njihovi odgovornosti. Meni je recimo od vsega začetka to bilo bolj namenjeno tistim otrokom, ki ne vejo kam sami sabo. Da se sploh začnemo z njimi ukvarjati. Se ukvarjamo z nadarjenimi, se ukvarjamo z otroci s posebnimi potrebami, ne? S temi, bom rekla, povprečnimi otroci, ki mogoče nimajo toliko zanimanj čez dan,
pa manj. In meni je bilo to en tak izziv za te otroke, dajmo se poskusiti še z enim drugim področjem ukvarjati. Edinstven je v bistvu na dveh področjih. Ne? Eno so te odprave, ker pri nas so mogoče že utečene bile že prej, ker imamo trekinge zelo pogoste, nekje mislim, da jih ni. In da je strah pred tem, torej ta del. Drugi del seveda, ki je pa pomembnejši za celo šolo, je pa seveda to načrtovanje. Mislim, da je en velik in pomemben del MEP-ja tudi v tem, da da mlademu človeku zelo konkretno priložnost. Ne? Ker če gledamo zdaj recimo sistemsko v ravni nekega predmeta ali pa ne nazadnje tudi medpredmetne povezave, so ponavadi ti cilji že vnaprej določeni. So kurikularni, mlad jih pač dosega lahko na različne načine in tudi učitelj ga lahko na tej poti vodi z različnimi metodami. Pri MEP-ju pa je mladostnik postavljen pred dejstvo, kjer lahko zlahka odkrije nekaj, kar mu recimo v šoli ne omogočamo. Neko svoje močno področje, ki ga veže bodi si na ta prostovoljski del, ali pa mogoče na področje veščin, se pravi nekaj, za kar ni vedel, da ima v sebi. In to, da je v nas več, kot si mislimo, in to, kar je tudi osnovna deviza MEPI programa, je tisto, kar lahko zelo dobro obogati potem nazaj tudi pouk. Ne nazadnje tudi učitelja, ki je sposoben mogoče v tej točki s pomočjo dijaka pogledati čez okvire svojega predmeta, svojega predmetnega načrtovanja in postati ne samo učitelj, ampak mentor v tistem najširšem možnem pomenu te besede.